Tišča priletila, ena drobna ptičica. In je prav lepo zapela, mi se zimko ložila. O pomladi je zapela, gnizdo splitala, ko je travca zelenila, zelenila lipica. In tako mi je zapila, in tako Fantos Praprotna in Lojzeta Slaka se je spisala tako rekoč pravljica, o kateri mnogi današnji ansambli lahko le sanjajo. S svojimi milimi glasovi, ki so se prelivali med sabo in hkrati v složnosti zaupanja zmogli ustvariti popolno sozvočje, so še kako pripomogli k kakovostni izvedbi Slakove glasbe in mnogo prispevali tudi k dvigu kakovosti petja brez glasbene spremljave a capella. Ansambel Lojzeta Slaka je prestopil pragove slovenskih hiš, številnih izseljencev po svetu v Ameriki, Kanadi, Avstraliji. Kot ambasadorjem Slovenije in je Ameriška akademija za glasbo podelila najvišje priznanje na tem področju, Grammy. Vsa ta in še druga dejstva je pred dobrega pol leta v predlogu za postavitev spominskega obeležja Fantoms Praprotna navedel pobudnik, spoštovan tekstopisec Franci Smrekar. Ob današnjem dogodku, ki je tako zanj kot za vso slovensko narodno-zabavno glasbo pomemben dan, lahko bi rekli kar praznik, ga prijazno vabim k besedi. Lepo pozdravljeni. Lepa, res lepa je Sevška dolina. Rodna vasnica kot dlani leži, srce navdaja mladostna milina. Misli hiti nazaj v mlade dni. Da, misli hitijo v več kot 65 let, ko je izpod peresa Andreja Berganta nastalo to čudovito besedilo. Danes ste ga slišali kot prvo, torej kako so fanti takrat še peli pod taktirko pevovodje Toneta Potočnika, Franca Potočnika, pa tudi kasneje z ansamblom Lojzeta Slaka. Res je, misli hitijo na tiste čase, ko so fantje Spraprotna stopali na svojo glasbeno pot. Seveda, od začetka so peli, kot ste slišali, a capella, kasneje pa so se pridružili ansamblu Lojzeta Slaka. Vesel sem, da je Andrej Bergant z veseljem sprejel mojo pobudo, da se na Praprotnem postavi njim ob 60-letnici začetka sodelovanja s Slakom spominsko obležje. Kot smo napisali v obrazložitvi občinama Škofja Loka in Železniki, je Lojze Slak ima spominsko obeležje na Trški gori, kjer je imel vinograd,
pa na malem kalu na Barbovi domačiji, kjer je odraščal in kot mnogi ljubitelji narodno zabavne glasbe tudi veste, muzej Lojzeta Slaka v Mirni peči. In dejali smo si, zakaj pa ne bi fanti Spravfata dobili tudi spominsko obeležje, saj so še kako pripomogli k prepoznavnosti in priljubljenosti Slakovega ansambla. Izredno vesel in hvaležen sem občinama Škofja Loka, da sta obe z navdušenjem, seveda pa župani, podžupani, svetniki, sprejeli mojo pobudo, da se torej ob letnišnjem jubileju tudi fantom Spravfratna postavi spominsko obeležje. Hkrati pa naj še povem to, kar mnogi tudi veste, da letos torej mineva 60 let od začetka sodelovanja fantov s Slakom in žal 50 let, odkar se je poslavil njihov zlati glas Jože Šifrar. Danes ni praznik tukaj samo na Praprotnem v Sevški dolini, ampak je vseslovenski praznik, saj so, kot ste že slišali, fantje s svojimi milimi zlatimi glasovi ponesli sloves Praprotne in Slovenije po vsem svetu. Prepričan sem, da se bo tukaj marsikdo bo ostavil svoj korak ali svojega konička in se poklonil tem legendarnim fantom. In ko boste tam na plovči, ko bomo jo odkrili, rekli, da tako je. Glasovi mili zlati so tu nekoč bili doma, glas Praprotna ponesli na vse strani sveta. Hvala še enkrat Andreju, ki je z navdušenjem sprejel pobudo, pa tudi vsem ostalim in dovolil, da se to postavi na njegovi hiši. In ostalo bo za vse večne čase, kot tudi nas več ne bo. Želim vam lep večer, lepo se imejte in kasneje vabljeni na pogostitev, še o tem boste slišali, pa lep večer in srečno pot domov. Na svidere. V desetletjih skupnega sodelovanja so fantje skupaj z Lojzetom Slakom dosegali nove uspehe, postavljali mejnike, kot so razprodani koncerti in veselice, audiotelevizijska snemanja doma in v Avstriji, nenehno ustvarjanje novih melodij, izdajanje vsakoletnih nosilcev zvoka, ter redna snemanja televizijskih oddaj do samega konca delovanja ansambla. Tako so v svoji najplodnejši dobi, v letih od 1970 do 1990, posneli in izdali 12 velikih in 5 dvojnih LP plošč s preko 200 novimi melodijami. Poleg skupnih nosilcev zvoka, ki so išli pod imenom Ansambel Lojzeta Slaka, so izdali tudi nosilce z instrumentalno glasbo v izvedbi tria Lojzeta Slaka, solo harmonike in z vokalnim petjem fantov s Praprotna. Skupno je Lojze Slak ustvaril 531 skladb, glasove so seveda vedno dodali fantje s Praprotna. Danes pa jih bodo znova člani ansambla Glas, ki izvajajo velik del repertoarja ansambla Lojzeta Slaka. Zelene in okleduje za mnoho.
gostje, takole zdaj pa sledujem prav poseben venček, venček spominov na Slakove godce in pevce. In seveda najprej bi prosil za celotno zasedbo vseh pevcev, vseh godcev, dajte en velik aplavz. Posebej v spomin na njih je takole nastavljen venček, pri katerem sta tudi besedilo prispevala seveda gospod Francis Merekar in Ivan Škratek, ki tudi ustvari melodijo, tudi danes pred nami. Ivan, ne bo pozdravljeni. In zdaj je takole tale venček v spomin torej na vse, ki so ustvarjali to čudovito glasbo. Temna noč se je storila, sanjalo je že oko. Pismica me je zbudila, mladi fantje bili so. Kako lepo glasovi zlati pili so. Oh,
Pismica.